Na včerajšnjih volitvah v Evropski parlament smo Slovenci izbrali 9 svojih predstavnikov. 4 mandate je osvojila stranka SDS, 2 Gibanje Svoboda, po enega pa stranke NSI, SD in Vesna. Slednjo bo naslednjih 5 let v Bruslju zastopal kočevski župan dr. Vladimir Prebilič. Poleg njega bodo interese naše države branili še Romana Tomc, Milan Zver, Branko Grims, Zala Tomašič, Irena Joveva, Marjan Šarec, Matej Tonin in Matjaž Nemec. Gre za zgodovinski preboj kočevske politike, za našo občino pa bo pomenil tudi predčasne županske volitve, ki bodo v skladu z zakonom razpisane najkasneje v naslednjih 6 mesecih. Volivci smo ob tej priložnosti odločali tudi o 4 referendumskih vprašanjih, in sicer o uvedbi preferenčnega glasu, pravici do pomoči pri prostovoljnem končanju življenja in o gojenju ter predelavi konoplje v medicinske in osebne namene. Vsa 4 referendumska vprašanja so dobila večinsko podporo.